Predsednik vlade Miro Cerar v Celju zatrdil, da vlada obvladuje migrantsko krizo. Protestniki v središču Celja izrazili svoje nasprotje glede prihoda migrantov v knežje mesto. V bližini Ponikve že cveti velikonočnica. Košarkarice Atleta po velikem preobratu do 11. pokalne lovorike. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. V soboto se je v Celju mudil predsednik vlade in prvak stranke Modernega centra dr. Miro Cerar. Skupaj z nekaterimi ministri in poslanci se je udeležil internega strankinega posveta o migrantski krizi. Zagotovil je, da Slovenija ni ogrožena in da vlada obvladuje krizo. O morebitni novi namestitvi migrantov v Celju pa zaenkrat še ni znanega nič novega. V Celju zaenkrat med predvidenimi objekti za namestitev migrantov še vedno ostaja nekdani Kajuhov dijaški dom, v katerega bi lahko namestili 250 migrantov. Na celjskem sejmišču zaradi sejmskih prireditev nimajo več proste hale, v kateri bi lahko namestili migrante. Morda se bodo za oddajo hale ob izkazanih potrebah znova odločili po septembrskem obrtnem sejmu. Kot veste, se to v času spreminja, kajti za te migrante oziroma begunce, ki so v prehodu, smo zagotovili začasno kapacitete najprej na nekaterih lokacijah, kasneje na drugih in gre za pač neko dinamiko. Jasno pa je, da bo treba tudi v prihodnje, tudi za prosilce za azil zagotoviti neke kapacitete, ki jih delno že imamo, delno pa jih sproti zagotavljamo. To je nek normalen proces. V tem ni nič novega, samo nekateri bi radi z tega naredili zdaj neko veliko politično zgodbo in nek namer zanesli med državljane. In prav je, da zato vsak dan zdaj ponovno opozarjamo, se pogovarjamo o tem, da to ni potrebno, da enostavno Slovenija je mirna, varna in tako mora tudi ostati. V celjskem odboru stranke Modernega centra so se že pred dnevi odzvali na anonimno okrožnico, ki je oznanjala, da naj bi v dijaškem domu na Ljubljanski cesti namestili okoli 300 migrantov. Podatek ne drži, saj objekta ni med kapacitetami za naselitev migrantov. Jaz osebno verjamem, da je Ministrstvo za notranje zadeve zelo dobro proučilo te številke, kaj je tisto število migrantov, ki glede na celotno lokalno skupnost, mesto, vas, naselje, je tisto, ki je tudi sprejemljivo za vsak kraj. Tako da mi jim zaupamo in seveda z njimi tudi sodelujemo v primeru, da bi imeli kakšno drugačno mnenje. Jaz verjamem, da resnično si želimo komunicirati in tudi vlada si želi komunicirati ravno z lokalnimi oblastmi, da bi vse to potekalo čim bolj mirno in seveda tudi nekako sodelovalno. Cerar je v Celju še enkrat poudaril, da Slovenija obvladuje migrantski tok. Od septembra do danes ravna z vsemi migranti humanitarno, torej skrbi za njih, hkrati pa ves čas, še posebej tudi v zadnjem času, ko se ta vprašanja izpostavljajo, skrbi za varnost, tako da ni varnostnih incidentov. Skratka, obvladujemo situacijo in prav je, da se ljudem to pojasni in seveda odgovori na vsa tista vprašanja, ki jih ta hip prevevajo, da ne bo prihajalo do nekih, bi rekel, nepotrebnih strahov, sovražnih nastopov ali celo hujskaštva, kajti Slovenija, kot rečeno, mora normalno delovati v teh časih. Kot veste, ta hip delujemo na področju migracij zelo koordinirano tudi z sosednjimi državami na balkanski poti, pa tudi severno od nas. Iščemo te skupne rešitve in jaz mislim, da smo na pravi poti, tako da prav pa je, da tudi naši člani, veliko vse te informacije, ki jih ima vlada, ki so pomembne za ljudi, da ne bo strahov, da ne bo dvomov, prenese v občine in druga lokalna okolja. Stališče celjskega odbora lokalnega je seveda jasno. Smo za dialog, smo za strpnost in smo za sodelovanje. Vsekakor pač ta kriza je en izziv, ki je verjetno po drugi svetovni vojni največji za Evropo, za Slovenijo in seveda za vse nas. Pokazati moramo, da smo odprta družba, da znamo v teh situacijah ravnati in preprosto pač biti odgovorni tudi do tistih, ki našo pomoč potrebujejo. Predvsem pa si ne želimo, da se migrantska kriza izkorišča v namen pridobivanja političnih točk. To se nam zdi pa resnično neodgovorno. Predlog referenduma, ki ga je dala stranka SDS, je označil za strokovno nedorečenega. Hkrati pa tudi menim, da v tej situaciji, ko pravzaprav
vse skozi obvladujemo te migrantske tokove in ko je možno na vse druge načine ljudem posredovati ustrezne informacije, da o tem sprejmejo svoja stališča. Ta referendum ni potreben. To stališče svoje bom seveda predstavil v obliki predloga na vrhu stranke in predlagal, da torej stranka ne podpre razpisa tega referenduma. Sicer so na internem posvetu stranke govorili tudi o problematiki zaposlovanja, protipoplavnih ukrepih ter možnostih za udejstvovanje podjetij in lokalnih skupnosti v zadnji evropski finančni perspektivi. Istočasno z obiskom predsednika vlade v Celju pa je pred občinsko stavbo v Celju na glavnem trgu in pred Kajuhovim domom potekal protest proti migrantom. Kot so dejali zbrani, je bil njihov namen na miren način opozoriti Celjane, da so tudi v Celju ljudje, ki ne podpirajo namestitve migrantov v naši državi. O prepevanju slovenske himne so s plakati opozarjali, da se s porastom števila migrantov povečuje nasilje in da domoljubje ni fašizem ali rasizem. Jasno so izrazili tudi nestrinjanje z namestitvijo migrantov v neposredni bližini osnovne in srednje šole v centru Celja. Na protestu se je zbralo okoli 20 ljudi. Kot so nekateri od njih kasneje napisali na družbenih omrežjih, pa so na shodu pogrešali predstavnike pomladnih strank, ki so minuli teden v Celju pripravili razpravo o migrantski krizi. V bližini Ponikve pri Šentjurju pa je vzcvetela velikonočnica, ki je v Sloveniji zavarovana cvetlica, uvrščena tudi na seznam ogroženih rastlinskih vrst. Rastišče boletina je največje od štirih znanih rastišč velikonočnice v Sloveniji in je za ljubitelje narave že nekaj časa tudi ustrezno urejeno. Rastišče, ki sodi v območje Nature 2000, se nahaja nekaj 100 metrov od središča Ponikve v smeri proti Šentvidu pri Grobelnem. Obsega skoraj 2 hektarja, zanj pa skrbijo člani tamkajšnjega turističnega olepševalnega društva. Velikonočnica navadno cveti okoli 3 tedne pred velikonočnim časom, prepoznamo pa jo po tipični vijolični barvi. In kako so velikonočnice odgnale v letošnjem letu? Kolikor zdaj kaže po prvih cvetovih, ki jih vidimo, zgleda kar na dobro letino, če se lahko tako izrazim. Mi smo pripravili vse tisto, kar pač bilo v naših močeh, ostalo bo pa oziroma je že naredila narava. Ne? Mi smo pripravili zagraditev, tako da ne bo prišlo do, bom rekel, uničevanja samega rastišča in pa rož. Na drugi strani smo postavili to informacijski kiosk, kjer obiskovalci dobijo potrebne informacije, prospekte in vse ostalo in pa tudi vodenje. Ta kiosk je odprt preko vikenda, se pravi sobota in nedelja. Tukaj sodelujemo z našim mladinskim društvom, ki izvaja dežurstva, skratka srednje šolci in študenti, tako da nekako sodelujemo in da pri sami reko na rastišču deluje reko širša populacija Ponikve. Pred leti je bilo rastišče zaradi sežiganja travišča ogroženo, v zadnjih letih pa se krepi. Mislim, da so ukrepi, ki jih izvajamo pod kontrolo oziroma pod nadzorom Zavoda za varstvo narave iz enote iz Celja, da so se dobro prijeli, tako da velikonočnica vsaj po številu primerkov, kar spremljamo, ni v tem smislu na tem rastišču ogrožena. Seveda je pa redka rastlina, tako da v vsakem primeru varovanje bo potrebno nadaljevati tudi vnaprej in širiti zavest o samem, bom rekel, pomenu obvarovanja narave. Ne samo velikonočnice, pa tudi sicer. Odkot vse prihajajo obiskovalci na ogled vijoličaste kosmatinke? Domačini tak hodijo tukaj kot sprehajalno pot, izkoriščajo ta časa, ne, nekako po zimi med tem, ko sami ti, rekel, turisti, obiskovalci so praktično iz cele Slovenije, beležimo in predvsem je podarek na Štajerskem koncu, pa tudi iz Ljubljane in ostalih, bom rekel, pokrajin oziroma krajev Slovenije, tako da je zelo pisana druščina. Kako pa pri TOD Ponikva za rastišče skrbijo zunaj sezone? Pri samem urejanju nekih novosti ne more niti biti, glede na to, da je pač, bom rekel, delamo po nekem tradicionalnem vzorcu, potem skratka, ko velikonočnica odcveti, mi ograje pospravimo in to tako, da ni moteče v samem okolju. Medtem, ko samo oskrbovanje poteka, samo enkrat na leto se pač zadeva pokosi, odstrani grmovje vsako leto na enem delu rastišča, tako da je pač pripravljeno spet na
naslednjo sezono, kar se samega tega tiče. Letos pa načrtujemo še nekaj več, bom rekel, vložiti v samo, bom rekel, ozaveščanje, v propagando in pa normalno bomo tudi glede na to, da so nekatere zadeve že malo zob časa jih je načel, kot so table, bomo letošnjem letu obnovili, tako da bo spet pripravljen za nekaj let z nekimi novimi vsebinami, pa tudi malo osvežene samo zaradi čist prijetnega občutka, kot nekdo to čita. Poleg rastišča na Ponikvi je v Sloveniji najbolj poznano rastišče na Boču. Košarkarice celjskega atleta so v finalu slovenskega pokala v Mariborski dvorani Tabor z 71-69 premagale Triglav in osvojile 11. pokalno lovoriko v zgodovini kluba. Za najkoristnejšo igralko zaključnega turnirja je bila izbrana organizatorka igre celjskega kluba Ivana Dojkić. Finalni turnir pokalnega tekmovanja je gostil Maribor, v polfinalu pa so celjanke povozile grosuplje za skoraj 40 točk. Morda je tudi to botrovalo, da so na finalni tekmi s tradicionalnimi rivalkami v zadnjih letih večji del zaostajale. Krajnčanke na položaju centra, okrepljene z Milico Paligorič, so odlično začele in povedle z 0-7. Celjanke so nasprotnice ujele že v prvi četrtini in do sredine druge četrtine povečevale razliko. V 15. minuti so povedle za 9 točk in s tem imele lepo priložnost, da tekmo prelomijo že v prvem polčasu. Sledil je 5-minutni rumeni mrk in Triglav je tik pred polčasom prišel do izenačenja. Po glavnem odmoru so bila na igrišču le dekleta v belem, ki so trikrat povedla za 7 točk. 2 minuti do konca tretje četrtine je Ivana Dojkić stekla v protinapad in po prejetem udarcu v obraz obležala na parketu. Trener Celjank Damir Grgić je protestiral in prejel 2 tehnični napaki, kar je pomenilo izključitev. Trenerska pooblastila je tako prevzel pomočnik Jure Krajnc. Včasih to vrstne situacije pomenijo spremembo toka dogodkov, a so Triglavanke še povečale prednost in v 36. minuti vodile za 11 točk. Celjanke so v naslednjih 2 minutah in pol dosegle 13 točk, od tega 3 trojke in ujele Gorenke. V zadnjih 2 minutah smo videli kar 20 prostih metov, vendar so imele Celjanke mirne roke in na koncu slavile z 2 točkama prednosti. Končni izid 71-69. Za najbolj koristno igralko turnirja je bila izbrana Ivana Dojkić, ki je na zadnji tekmi dosegla 14 točk in imela 8 podaj. Čestitke igralkam, čestitke trenerju Krajncu, čestitke vsem v klubu. Težko rečem, da smo odigrali dobro tekmo, vendar smo bili srčni, pokazali, da imamo karakterno ekipo, ki se je vrnila skoraj iz mrtvih. Kaj naj rečem, ne glede na slabo igro našo, pa neke odločitve, ki so obrnile tekmo, ne morem mimo njih. To se verjetno dogaja lahko samo v ženski košarki, da ne sodijo najboljši sodniki. Kaj po vašem mnenju preokrenilo, kaj ti po vaši izključitvi je razlika pravzaprav v korist Triglava še narasla? Ja, mislim, da je ta karakter teh igralk, ki so se srčno borile, pustile srce na parketu in pa pametno odreagirale. Verjetno so rabile, ne vem, 3/4 pa pol, da pridejo k sebi, da naštimajo te glave, ali je bila to trema, ali bi to pritisk, to bomo morali analizirati, pa vendar lahko na koncu lahko pozabimo, še ena lovorika je v Celju in če rečem po polfinalni tekmi zasluženo, po finalni sigurno ne. Kako je nenadno možno za vodenje ekipe, komentiral pomočnik celjskega stratega. Odkrito povedano, zelo, zelo emotivno. Evo, svaka čast Grgi, ki ga izjemno spoštujem, ker je za me, za moje pojme, en izmed najboljših trenerjev in enostavno stopiti zadnjo četrtino v njegove čevlje ni enostavna stvar, verjemite mi, ampak hvala Bogu so punce odreagirale na koncu, tako so odreagirale. Še enkrat svaka čast puncam za pristop, za fight in še enkrat svaka čast našemu najboljšemu treneru Grgiću. Zgledalo je, kot da bo to šlo malo bolj gladko, ne? Ampak v košarki tega ni in to smo lahko danes videli. Na koncu je res obrnilo, je šlo že vse skupina vzdol, ampak so zelo vesela, da smo z ekipo pokazali karakter. In tudi, če smo mladi, smo res to tekmo, se mi zdi, na koncu pametno speljali in jo pripeljali za nas srečnega konca. Košarkarice bodo sedaj do sredine aprila igrale Ligo za prvaka, potem pa se s polfinalom začne končnica.
Jutri bo pretežno oblačno, občasno bodo še rahle padavine, jutranje temperature bodo od minus 1 do 4, najvišje dnevne pa od 3 do 9 stopinj Celzija. V noči na sredo se bodo padavine prehodno spet nekoliko ukrepile in do jutra po večini ponehale. V sredo se bo na Primorskem delno zjasnilo, pihala bo šibka do zmerna burja, drugod pa bo še precej oblačno, a večinoma suho vreme. V četrtek se bo postopno zjasnilo tudi v notranjosti Slovenije, najkasneje na jugovzhodu države. Potem pa nas menda za vikend spet čaka nekaj več sonca. No, skratka, do četrtka vsaj bo še potrebno malo počakati, sicer pa si lahko med tem krajšate čas tudi z našim programom. Lep večer še naprej.